En poljub nekoč meni je zadoščal, da vse sem ti verjel, vse sem ti oproščal. A v srcu skriti dvom več ti ne verjame, več ne pomagajo ne solze, ne kesanje. To noč ne gane me, ne gane me srce kakor kamen. Pojdi, preden moj ponos ponižen bo in ranjen. Lahko klečiš in prosiš me, a ljubil več ne bom te ne. Adijo. Ne gane me, ne gane me, ugasnil je moj plamen. Pojdi, preden tvojo past se zopet ne ujamem. Ne joči se, ne prosi me, naj enkrat še poljubim te. Adijo. Sam še tole povem, potem pa zares gre. Ranjeno srce usodi ne verjame, ker z eno roko da, z drugo ti vzame. Bila si moj ponos, bila si žarek sonca, ljubezen mojo si srkala do konca. Adijo.